Da smo se spet kar v letom številu zbrali, danes to ste brez mene, da smo nekaj nujne obveznosti, tako da bo spod prosil, da se boste tudi listo prisotni, da izpolnili evaluacijske vprašalnike od Darka in Petru, tudi tisti, ki jih imate še od zadnjič, ne, tako to jaz bi se nekaj prišel, sem jaz, Petr tem to mene izročil. Jaz vam želim obilo veselje in živitka v tem zanimivom predavanju in je žal, da ne bo, to pa tudi tole bom rekel presneto, se ga zahvaljuje gospodu Trčku, ker se je tudi danes čas vzel. Tako, slučajno kakšno vprašanje. Če še kdo pride, kot je še dva tale. Tisto vprašanje, ki je tudi hvala ti. Dobro, prav lepo pozdravljam tudi v mojem imenu. Nadaljujem. Sam še fotkam, da gredo na več, ko da bom to se pravi, danes je drugi del predavanja o zgodovini bolniškega viadukta oziroma južne železnice. Se spomnite, smo lansko leto, prejšnji teden, končali z letom 1938, se pravi, zabližajočo drugo svetovno vojno in pa seveda z kronični načrti, pa da se malo osvežimo spomin. Se pravi, to je nekako tisto, viadukt je s časom zelo propadal, načelo, da je podtalnica, razpadal je na vrh, razpadal so opečnati obloki, tako da je bilo treba najdeti ustrezne rešitve. No, in že zadnje smo omenili, da so bile na papirju štiri rešitve za bolniški viadukt, in sicer prva, da bi se zgradil poleg tega viadukta dol, kar je bilo seveda cenovno in pa tudi izgradbenega stališča zelo težko izgubljivo, spet bi delali viadukt na močvirnatih tleh in stvar bi se verjetno ponovila. Druga varianta, ki jo je zagovarjala oblast v Beogradu, je bilo ta, da se na mesto viadukta nadvi ogromen nasip. In skozi nasip se pač nadvijo ustrezne odprtine za cesto in pa kaj podobnega, za bodovništico. To pa seveda ni prišlo poštevo, ker s tem bi borovnico odrezal od sveta. Nekaj podobnega se je potem po vojni zgodil z vasico Breg, ki je bila z železniškim nasipom praktično, zdaj vidite, da je ločena od barja in od odprtega prostora. No, tretji predlog je bil ta, da bi pred viaduktom, se pravi na tej strani, skopal jarek, zabetoniral globoko, po domače povedano, škarpo, neko zaporo, da bi se nivo podtalnice dvignil, da bi se ti hrastovi piloti, na katerih je viadukt spet postavili v vodo, in bi se s tem malo propadanje izstavili in pa seveda, da bi temeljito pripravili tudi opečnate oboke, kar se je pa seveda kasneje izkazali tudi kot, kar izvodite, da ne sredemo vsi. Kar se je pa izkazalo seveda kot izredno poškoče, skoraj da tehnično ne mogoče. Seveda pomer bi mogo teči, hkrati bi popravljali viadukt, ker je bila pa seveda zelo, zelo težko izvedljiva zadeva. In pa seveda zadnja varianta in tudi najboljša, kasneje tudi sprejeta, je pa gradnja nove obvozne proge od Preselja proti Borovnici, s tem, da se seveda viadukt opusti. Ta rešitev, ki jo je predlagal inženir Max Klodič, je bila, kot smo rekli, sprejeta. Stvari so šle že naprej, da se začne to izvajati, vendar je vse skupaj ustavila druga svetovna vojna. Tisti čas pred drugo svetovno vojno je bil seveda v takratni Jugoslaviji izredno negotov. In se točno vedel, kaj se bo zgodilo in bilo je tudi opazno malo večje gibanje vojaštva po sami državi. Tik pred izbruhom vojne je v Borovnico prišel vod protiletarske obrambe, seveda za namenom tudi, da se brani borovniški viadukt in pa krati so že pripravili viadukt
Hkrati so že pripravljali viadukt za miniranje in sicer tako, da so v stable viadukta že takrat navrtali ustrezne odtrpine. To je dost zanesljiv vir, ustni vir. In pa namestili so tudi vratce, pa celo že nekaj razstreliva. No. Hkrati so v vasi potekale tudi orožne vaje in tukaj le vidimo en oddelek vojske kraljevine Jugoslavije za, mislim, da je tole en protiletanski mitraljez, ja, če ti kaj bodo znaš to orožje, jaz ne vem. Mislim, da je francoski Saint-Étienne, nisem pa zidel. No, v glavnem, se pravi, tik pred izbruhom druge svetovne vojne v Budovnici že vojaško, ne, in pridemo do 10. aprila 1941. To je bilo, nekako se je po koledarju to išlo, da je bil to ravno veliki četrtek. Sicer, da zaminirate en tak ogromen viadukt, potrebujete zelo dosti časa. Ne, tega ne morete narediti, koliko smo gledali v bitki na Neri, tukaj je to Jun Briner naredil v 15 minutah. Ne. No in tukaj so že razstreljivo so začeli nameščati v odprtine že na cvetna nedelja, to je do 6. aprila in so to nameščali skozi cel teden do četrtka, pomagali so tudi domačini in po nekaterih verih. Tukaj sta zdaj dva vera, jaz sem uporabil tizga, ki se mi zdi bolj verjeten, in sicer, da so uporabili 2 toni eksploziva melanit. Nekateri veri navajajo, da so uporabili celo 16 ton nekega drugega eksploziva na E, ki se bo žalost nisem zapomnil. Meni se je zdaj bolj verjetno, da je 2 toni nekako se da to spraviti v tiste odprtine, kot pa 16 ton, ker je to le neka ogromna količina. Ne. No, krati... A zdaj praviš, kdo je za to minero, katero vojsko? Stara jugoslovanska vojska. Tukaj govorimo še vedno o stari jugoslovanski vojski, ker še... Pač napad na Jugoslavijo se je začel ob 4. uri zjutraj 6. aprila, ne, z napadi na Beograd in tako naprej. Ne. No in takrat se je potem tudi začel minirati. Ne. Tukaj še niso prišli, tukaj še ni Italijan. Ne. No, hkrati z miniranjem se je tudi pripravljalo prebivalstvo, civilno prebivalstvo na evakuacijo vasi. Vedno se je seveda, da bo ta eksplozija izredno močna, ne. In prebivalci so morali na velikonočni četrtek zapustiti svoje domove, odpreti vsa vrata in vsa okna, ne, da ne bi pritisk eksplozije pač povzročil prevelike škode. No, malo po 5. uri popovdne je kapetan Žužek sprožil zažigalne vrvice oziroma bil tak elektronski žigalnik. To ne bi naredil menda iz gozda tam na čuvajnico 666, tam ne bi to menda sprožil. No, tukaj vidite, kako se je viadukt v bistvu miniral. Miniral so tisti del, ki je v bistvu najbolj raven, ne, in po miniranju je obstala, kot sem vam že zadnjič povedal, da so bile na viaduktu zavarjene tračnice, vidite, da so tračnice ostale in en tir visine. To je pač en pogled in pa drug pogled z miniranega dela viadukta, kako te tračnice visijo. No, zrušil se je 8 stebrov oziroma 8 obokov viadukta v dolžini 172 metrov. Ne. Posledice te eksplozije vidite tukaj. Kaj se je, ta hiša je stala tam nekje približen, kjer je zdaj nova slaščičarna, no, Martinija, kako se reče, nasprošpa, tam, kjer je peskarjeva hiša, ne, tam približa, ne. No, to hišo je izredno odpihano, ne. No, tale hiša je stala pa tudi dol nekje, kjer je zdaj Grimšičeva hiša, tam je. Tle nekje je ta hiša stala, ne. Tukaj pa vidimo, da je pač odpihano opeko strehe, ne. In pa vidimo tudi poškodbe na fasadi. No, poleg Borovniškega viadukta je stara jugoslovanska vojska minirala tudi viadukt na Dolu,
Štampetov most in pa most med Planino in Rakekom, to je bolj malo znano, sploh za Donski viadukt. Praktično ne vemo, da je bil porušen in da so ga Italijani potem, ko so prišli, tudi izredno hiter poprave. No in 13. aprila pride v Boronico prva italijanska enota in takoj seveda začnejo z pripravami za ponovno vzpostavitev prometa Ljubljana Trst, to je bilo iz vojaškega stališča izredno pomembno. No, sem je prišla italijanska inženirska enota, imenovana Regimento Ferrovieri, in sicer pod poveljstvom polkovnika Giuseppe Perottija. Tukaj vidimo italijansko posadko, ki je postrojena tam dol pred partizanom oziroma pred športnim društvom. No, zdaj seveda, kako popraviti eno tako 172 metrov dolgo vrzel v 38 metrov visokem viaduktu je malo težko. Z vojaškega stališča seveda so obstajale rešitve in najbolj primerna se je zdela tako imenovana Rotwagnerjeva konstrukcija. To je v bistvu železna konstrukcija, ki se jo da sestaviti in z njo premostiti različne ovire. Ne? In ta rešitev je bila tudi tukaj uporabljena. Že sama dostava te konstrukcije v Borovnice je bila težavna, ne? Ker seveda zaradi uničenih povezav z postojanske smeri tega niso mogli pripeljati v Borovnico, tako da so mogli iti preko reke Karlovca, Novega mesta in Ljubljana in se vse skrb to pač iz ljubljanske smeri pripeljali v Borovnico. In tukaj vidimo to konstrukcijo, ki je naložena na vlaku. Tukaj vidimo pa, kako je izgledal delovišče, ki so ga pripravljali. Tehtala pa približno 2000 ton ta konstrukcija. No, zdaj, sprva so Italijani načrtovali, da bodo to vrzel v viaduktu, rešili tako, da bodo postavili dva podporna stebra in na ta dva podporna stebra postavili konstrukcijo. No, ker se je pa 31 oziroma 30. aprila podrl še en steber viadukta in sicer samo od sebe, ne, je kar naenkrat ta vrzel postala prevelika za dva stebra, zato so mogli načrt spremeniti in so uporabili na mesto dveh podpornih stebrov tri, kar je krati pomenilo, da so mogli v ogromen kup ruševin, ne, ki ga je podrl viadukt naredil, skopati ne dve odprtini, ampak tri, ne, kar je seveda še malo oteževalo gradnjo. Začeli so delati iz smeri z Ljubljane in sicer tako, da so mogli med prvim stebrom in konstrukcijo najprej narediti opaž, zato da je vse skupaj stalo v primeru, da so to lahko na vrh združili, ne, naprej pa potem so lahko delali brez te podporne konstrukcije. Da se pa ne bi seveda ostali stebri še kaj premikali, so pa to popravili oziroma utrdili z lesenimi podporami pa z nekimi jeklenimi cevmi. Vsi lahko, če se kdo spomen, na testaren stebr je bil še dolg cajta, okoli gor in tak Trump pa je ni šrafi so ven visel. Če se spomnite, mogoče tisti, ki se z Borovnice pa malo starejši. Ekrat so bili zgledaj na tle. No, to pa se bo odpadel. Nazaj je pod mes. Koliko sem rekel, treba je bilo odstraniti ogromen kup ruševin in narediti tri odprtine za podporne stebre, ne, pomagali so si z razstreljevanjem teh velikih blokov, zgradili so eno mehno železnico, da so vse skrb to lahko odpeljali. Pomagali so pa pri tem delu seveda tudi domačini, ker je bilo treba res vložiti vse sile za to, da se je to čim prej naredilo, delali so pa seveda tudi ponovno. No, za samo utemeljitev so stebrov so mogli zabiti seveda tudi
tudi pilote. Ne? To, ki je šlo malo hitrejš kot leta 1850, ko so to zabijali na roki, tukaj so si pa že pripravili oziroma pomolali za hidrauliko. No, tukaj pa vidimo, kako je izgledala ta lesena utrditev teh obstoječih stebrov. In sicer to je slika iz stare postaje, vidite, tukaj je steber številka 24. No, ta slika je pa zanimiva zato, da približno vidite, kakšna je ta konstrukcija, ker če vidite, ne, tukaj le vmes stoji človek. Ne. Kakšna je ta zadeva bila in kakšne so bile te, v bistvu te odprtine. Ne. Takrat so pa seveda vse te kovinske dele seveda so mogli sešrafati skupaj in tukaj vidite vojaka, ki drži nek ogromno ključ. Ne. Se pravi, s takimi ključi so to te matice lepo sešrafati. Tukaj morda za zanimivost je prihajal že tudi do manjših sabotaž, kjer so tudi nekateri domačini, ki so mogli pomagati. Ne, seveda, pač malo skril matice, pa šrafe in tako naprej, tako da so jim Italijanom že tukaj malo nagajali. Se pravi, tukaj sicer ne moramo govoriti o neki osvobodilni front in tako naprej, ampak šlo je zgolj za neko nagajanje in upočasnitev gradnje. Ne. No in ko je bila konstrukcija dograjena, je bila dobra 223 metrov in pol. No. Tukaj bi mogoče rekel še eno stvar. Sicer Italijani so imeli pri tej konstrukciji, oziroma pri postavitvi te konstrukcije srečo, da se jim je takrat podrl steber na tej strani. Ne? Če bi se jim podrl še en steber na oni strani, bi to konstrukcijo izredno težko postavili, ker ne bi mogli speljati ovinka na raven del, ker konstrukcija je bila ravna ne, in ne bi mogli speljati lepo ovinka, ne, bi imeli še več težav. No, Italijani so, moram reči, to delo naredili ekspresno hitro v 3 mesecih in 28. junija 1941 seveda sledi jasna stvar, slavnostna otvoritev, postroj vojske in tako naprej. No, in v ta namen se je iz Trsta v Borovnico pripeljal italijanski minister za promet Jost Venturi v spremstvu poveljnika ljubljanske pokrajine Emilija Grazioglia, zraven je bil še armadni general Ambrozio in pa poveljnik armadnega zbora general Roboti. Na borovniški železniški postaji, tukaj vidite, kako je bila slavnostno okrašena z italijanskimi zastavami in s postrojem vojske, so visoke goste pričakali, seveda vojaki, oficiri, šolska mladina, lokalna oblast, pač tako kot se za nek tak slovesni dogodek tudi spodobi. Jaz sem vam mogoče malo za informacijo, kako je to spremljalo dnevno časopisje, ne. Je tukaj malo fotokopij naslovnic slovenskega časopisa, v tistem času, dajte si to malo pogledati, pa malo okrog dati. Ne. Tako da je bil to kar velik dogodek, ne, za tisti čas. No, zdaj, kako je pa sama Borovnica izgledala med vojno? No? Seveda, dokler so bile v Borovnici nastanjene inženirske enote ferroveri in dokler se je pač gradila premostitev, niti ni bilo čutiti ne vem kakšnega hudega italijanskega okupacijskega terorja. Ne. Pač moški so mogli iz okoliških vasi hoditi spat v Borovnico. Italijani so potem, ko je promet stekel, vse važne objekte in tudi Borovnico obdal za bodečo žico. Sicer to ni bila taka žica, ki je bila okrog Ljubljane, ampak to so bili španski jezdeci za bodečo žico postavljeni. Ne. Pri vsakem pomembnem objektu so stali bunkeri. Ne. Tukaj vidimo bunker, italijanski bunker na stari postaji. Tamle je naprej se vidi že viadukt. No, tukaj je pa tudi še ena fotografija italijanske vojske, postrojena tam pri Ljučkovo hišo. Ne,
Tako da, bilo jih je približno, bilo jih je približno 1500. Ne? Za zanimivost, zgradili so tudi žičnico na planino in pa uporabili so tudi tovorno žičnico, ki je bila že narejena na Trebelnik, zato da so na teh hribih postavili tudi protiletarske baterije, ne? Ki pa niso niti nekoliko dosti kasneje niti uporabljali. Ne? Zdaj, Borovnic kot seveda tudi vse povsod, ne, so vojaki stanovali v barakah, oficiri pa seveda v boljših hišah, ne, tako da so bili oficiri nastanjeni, se pravi v Kobijevi vili pri Majaronu, vojska je bila pa v barakah in tukaj le vidimo en zanimiv posnetek Borovnice, on ga bo malo povečal. Tako da boste, tole malo videli. Tole je fotografija Borovnice v avgustu 1943, malo pred kapitulacijo Italije. No in tukaj vidimo tele barake na Donu, ki so bile kasneje po vojni uporabljene tudi za koncentracijsko taborišče. Tukaj vidite, pač, ko je ta železna oziroma Rokvarnerjeva konstrukcija pač zgledala malo iz zraka. Žal je fotografija malo slaba. Tukaj se pa vidi poseka, ne, po kateri je potekala žičnica na planino. Prišli neki Italijani so takoj te stekli promet, seveda izdali tudi ukaz, da je treba vso okolico proge seveda tudi posekati. Mislim, da je bil 100-metrski pas levo in desno od proge, da je bilo treba posekati. No, če pogledamo še malo tole sliko, ta je tudi dost zanimiva. Ne? Ne? Tukaj vidite, kako gre ta Rotvarnerjeva konstrukcija. Vidite, prej sem vam govoril o ovinku, kako so jo postavili. Se pravi, tukaj, ne, če bi padel ta steber, bi imel še več težav, da bi to, ta ovink naredil tako, kot je treba. Mogoče še ena zanimivost okrog tega ovinka in pa okrog vlakov, ki so peljali čez. Imam tudi fotografijo, no sem je nisem dal do to predstavitev. Tale del tukaj je bil izredno ozek. Ne? In ko se je vagon oziroma vlak pripeljal na Rotvagnerjevo premostitev, je bilo med vlakom in med samo konstrukcijo in je tokle prostora. Ne? To je bilo izredno nevarno za tiste, ki so takrat, potnike seveda, ki so takrat gledali skozi okno. Ne? In da ne bi prišlo do kakšnih neljubih nesreč, se pravi, da ne bi potnike gledal skozi okno z glavo zadal v konstrukcijo, so bile v višini oken vlaka na tej strani, ne, namontirane metle. Ne, tako da je potnika najprej v glavo zadela metla, da si jo maknil noter, da ga potem ni zadela še kaj hujšega. No, tukaj, ne, če se vrnemo še malo bolj na vojaške stvari, tam le gor boste videli, tle, ki je poseka, ki gre žičnica na planino, boste videli neke objekte. To so, temu smo včasih rekli, na kupih, da so to kupi. Ne? Ker je dejansko na nekih takih pupih. In tukaj so bili tudi bunkeri postavljeni in tukaj je bila potem ne italijanska posadka, ampak je bila tukaj najprej posadka vaških straž, potem pa posadka slovenskega domobranstva. Tako da Italijani niso radi rinem kaj preveč ven iz vasi. No, seveda, vojna kot vojna, na vsaki strani pač se pojavijo tudi ljudje, ki simpatizirajo z okupatorjem in tisti, ki z njimi ne simpatizirajo. Tako da so tudi v Borovnici se je 27. septembra 1942 formirala tako imenovana vaška straža. Ne, to je potekalo tako, da so po maši pozvali moške, naj se pridružijo vaškim stražem.
Zdaj, uspeh ni bil ravno dober, ne? Tako da so nadaljevali z navačenjem vse do marca 43, da so nekako zbrali 80 mož, takrat se je pa to že prešlo v tako imenovani legije smrti, ne? Za razliko od prvih vaških straž, ki so imeli na baretkah samo meč, so imeli legije smrti na baretkah, pa smrt z prikriženimi meči. Ne? No, seveda, na drugi strani se je krepil tudi seveda odpor proti okupatorju, ne? In v okolici Borovnice so nastale tudi nekaj partizanskih enot, zdaj kakšnih hudih bitk med samo drugo svetovno vojno v Borovnici ni bilo. No? Prihajali je pa seveda na celotni progi Ljubljana, Trst oziroma Ljubljana Postojne, prihajali do sabotaž, dominiranja, napad, sem pa tja kakšen napad na vlake, in podobno. No, tukaj le vidimo formacije vaških straž, ki so postrojeni tamle nasprot čole, tukaj je bil včasih ljudinski klub, oziroma to je Krajnčeva hiša, brez gostine Reska, to je bila zraven, ta zid pa itak poznate. No, tukaj je pa pogreb italijanskih vojakov, ki so padli maja 1942 nad Belim potokom po spopadu s partizani. Padlo je, mislim, da 5 italijanskih vojakov, pa tudi en pripadnik vaških straž. No, bili so tudi nekateri drugi dogodki med drugo svetovno vojno, ki jih je treba mogoče malo bolj omeniti. Eden je seveda tako imenovani presarski proces, kjer so Italijani 16 Borovničanov 10. marca v gramozni jami ustrelili, in sicer zaradi tega, ker so partizani razstrelili presarski most. Če koga zanima, to je opisan v knjigi Most, mislim, da Vera Hutašje pa avtorica. No, spomladi 1942 so iz Brega in iz Pakega, po domače iz Paškarije, v partizane odšli moški in kot maščevanje so Italijani in s pomočjo domačinov vasi izselili, požgali in izropali. Prebivalci so šli pa v prizorišča Rab, Treviso in pa Gonars. Leta 43 po kapitulaciji Italije so se nekateri domačini, seveda tudi, ki so preživeli, vrnili domov in so bili nemalo presenečeni, če so recimo ti v kakšni hiši videli pa svojo kredenco ali pa kaj podobnega. No, največja taka bitka blizu Borovnice je bilo pa poleti 43, in sicer tik pred kapitulacijo Italije, so Italijani napadli položaje vaških straž v Kotih, in sicer z namenom, da bi izvabili italijansko posadko na pomoč vaškim stražam. Ne? S tem bi seveda se oslabila obramba Borovnice in viadukta in bi lahko napadli Borovnico in seveda zaminirali viadukt. No, Italijani so pač ostali v Borovnici in so se tudi dosti ozirali na to, da so partizani napadli vaške straže. No, po dveh dneh so se vaške straže umaknile v Borovnico, partizani so pa delno požgali za Bučevo, izropali vas in se umaknili v gozdove. Znana oziroma omembe vredna je še ena partizanska akcija, in sicer tudi iz leta 1942, ko so hoteli podreti konstrukcijo Borovniškega viadukta na ta način, da so na progi med Borovnico in Bergom so hoteli ustaviti tovorni vlak, odpeti lokomotivo, ne, in potem vagone spustiti proti Borovnici in hitrost tega vlaka, ne, ki bi pridavel na viadukt, ne bi seveda podrl rot Wagnerjevo konstrukcijo, vendar so pa takrat ustavili vlak
z interniranci v Italijo, no, in iz te akcije na viaduktih do Nršne, in internirance so pa potem spustili, oziroma nekateri so se pridružili partizanom, nekateri so odšli domov, glavno okrog tega je seveda kup zgodb, lepih, tudi malo manj lepih, ne? No in od takrat naprej se nekako tudi začne govoriti o Krimskih jamah. Po kapitulaciji Italije seveda se je zadeva zelo hitro spremenila. Ne? Nemci so vedeli, da se nekaj pripravlja, oziroma so že pohiteli, še pred uradno kapitulacijo so poslali oddelke naprej po pomembnih prometnicah, da so razorožili Italijane in pa prevzeli nadzor nad prometnicami. Ne? Tako je v Borovnico prišel nek oddelek gojencev nemške vojske iz Admonta pod poveljstvom stotnika Munca, ne, iz okoliških hribov, predvsem iz Rakitne, Begen in kraja proti Cerkenci, je pa v Borovnico se je zateklo okrog 270 pripadnikov vaških straž. Ne, in ti so potem seveda prišli v enote slovenskega domobranstva, in oblikoval se je 5. bataljon enot slovenskega domobranstva, imenovan železniški bataljon, da bi varoval progo. No in takrat je v Borovnici začel voziti oziroma patrolirati po progi tudi domobranski vlak, ki je bil drugač postavljen na tem servisnem tiru zavrn proti Jelenovem viaduktu, ki je bil včasih servisni tir za čiščenje lokomotiv, tam je bil pa ta vlak, ne more reči, parkiran, ker ga niso nazvali. No, še en tak dogodek je, in sicer maja 44 se je v Borovnici zbrala velika množica ljudi, se pravi, čutil se je že počas, da se vojna ne bo končala tako, kot so si zamislili okupatorji, ne? Da se pravi nasprotna stran zmaguje, in takrat so se v Sloveniji po mnogih krajih odvijali tako imenovana protikomunistična zborovanja, in eno tako je bil tudi maja 44 pred Sokolskim domom. Ne, vidite, tukaj je ogromno množico ljudi. Po nekaterih verjih so domačine malo da ne kot pripeljali te jaz puškam. Nekateri so prišli prostovoljno, ogromno ljudi je prišlo v život. Bil je postroj domobranske in nemške vojske. Bil je tudi mimo voz domobranskega oddelka na kolesih. In pa seveda obiskovalci so bili priča pač več domoljubnim govorom, ne, ki so bili spregovorjeni. Tukaj izpred Kosovega kozalca je bil pa govorniški voder. No, na sliki tukajle, vidite, je pa postrojen oddelek slovenskega domobranstva. No, pa mogoče za informacijo, no, če to ni vedel, nekoč je bil Jakob Jurček mesar tam. No, vojna se je bližala koncu in zavezniki so bili čedalje bliži Evropi, no, in avgusta 1944 se je začelo tudi bombardiranje borovniškega viadukta. Eno od bombardiranj je bilo po šolski kroniki izvedeno že februarja 1944, vendar je bilo to verjeten bombardiranje iz naslova, da so letala, ki so priletela nad Borovnico, odvrgla bombe zato, ker jih drugi zaradi kakšnih vremenskih pogojev niso mogli. Ne. Jaz sem dobil seznam akcij, letalskih akcij Združenih držav, in te akcije februarja 44 pač tam not ni. Ne. Zato jo posebej ne omenjam. Uradno se pravi po tistim, kar pravijo zapiski iz ZDA, je pa prvi tak resen napad je bil
avgusta 1944 in sicer 26. avgusta. No in takrat so priletela letala B-17 in so nad Borovnico pač odvrgla bombe. Borovnica je seveda bila takrat popolnoma nepripravljena. Ne. Marsikdo je mislil, da tiskaj doleti, da so listki pa otroca bahali avionom in tako naprej. No seveda, ko je začel pokat, se je ugotovil, da je stvar hudo, hudo resna. Ljudje so bežali v zaklonišča, kljub temu jih je pa 12, nažalost, izgubili življenje. Podrto je bilo kar precej vasi, seveda viadukta niso niti slučajno zadel. No, tukaj le vidimo podrto Kurjo vas. No, če ne veste, kje je Kurjo vas, to je tam, kjer je zdaj pump track za kolesa, oziroma na robe sem pokazal. Seveda, tam. No, zdaj sem pa jaz zgubil. Ja, seveda, seveda sem, ja. No, tam. No, tukaj le vidite, je podrta oziroma hudo poškodovana Majeronova žara. To so hiše v Kurji vasi. To je Lešnikova hiša, zdaj tega ne, pa zdaj ni več, ker ta vrsta del se je kasneje odkopal za novo železniško postajo. No, seveda, Borovničani so ugotovili, da verjetno to ne bo zadnje bombardiranje in zato so se začeli že pripravljati počasno evakuacijo, da se bodo umaknili predvsem v kote, v Brezovico, za Bočevo ali Ohrnico. No in tukaj le vidimo en tak voz, na katerega mama nalaga najnujnejše stvari, dekle z teletom, drugače pa vse skrb tole, da bom prav pokazal, kje je. Na drugi strani gostilne Gozec, oziroma tukaj zdaj stanuje gospod Zorman po domače škrat. Tole je pa Deberčeva hiša oziroma Štekalova. No, 26. in 29. avgusta so letala B-24 nadaljevala bombardiranja. Prvi napad je bil viadukt nepoškodovan, v drugem so ga malo zadel, ampak tudi ne toliko, da bi bil prometno nesposoben. Tukaj na fotografijah pa vidimo, kakšna škoda je bila seveda na civilnih objektih. Tole so hiše na griču, tole pa nažalost ne je. Je bilo pa seveda v sami vasi veliko več kode kot na samem viaduktu. No, najhujši napad se je zgodil 26. septembra 1944. In sicer to je bil nočni napad v sestavi angleških RAF sil. Neki so odvrli kar 179 ton bomb. Ne, to je točen podatek, ki sem dobil poročilo iz angleških arhivov, točno koliko so česa odvrgli. Viadukt je bil poškodovan na zahodni strani, to se pravi tja proti stari postaji, vendar pa ni bil poškodovan to, da bi bil promet prekinjen. Zaradi tega, ker so pred samim odmetavanjem bomb odmetali še tako imenovane bombe za osvetlitev, se pravi neke bombe, ki delajo svetlobo spadali, to so neke fosforne bombe, Janeš, čez nekaj podobnega. Ne? Ne, tako da so Borovnico lahko razsvetlili, no in vsa ta svetloba se je videla seveda celo do Logarca, Ljubljane in tako naprej. Napad je bil dolg, trajal je pol ure, škoda je bila precej ogromna, no in mogoče za informacijo, jaz sem tukaj ne pripravil dodatek k listu slovensko domobranstvo, ki govori o teh napadih, si lahko pogledate, in pa seveda tudi iz časopisa Slovenec, ki opisuje prve bombne napade, to si malo pogledajte. Je to spremljalo tudi časopisje. No, kot informacijo, po napadih v avgustu 44 je 30. avgusta Borovnico obiskal tudi general Rupnik, sicer je prišel v civilu in si je ogledal pač posledice bombardiranja.
Menda pa je prišel po cesti iz, iz Vrhnke, se ustavil tam pri Petriču oziroma tam na tistem delu in se potem odpeljal, kot do samo Borovnice, menda ni šel. To je zgolj po, zgolj po, po ustno pričevanju. No, zadnji udarec so Američani zadali viaduktu 27. decembra 1944, ko so zadeli Rod Wagnerju konstrukcijo na zahodni strani, ki je, ki je upadla. Naslednji dan je bil še en, bombni napad, no takrat so pa delno zadeli vzhodni del viadukta, vendar ni bilo kakšne hude škode. Za vsako tako bombno akcijo so seveda zavezniki izdelali tudi poročila oziroma bombni vzorec. No in tukaj da lahko, vidite, kam so letele bombe 27. decembra, ko so podarali, konstrukcijo. Tore, zanimivo pa je, da so vse te bombne vzorce, ne, ki so jih naredili po fotografijah bombarderjev iz avionov, so vse te bombne vzorce so risali na isto, fotografijo. Ne. Ker je ta fotografija je bila pač taka, da se viadukt najboljš vid, ne, se pravi najbolj čista in so vse na to, na to fotografijo, delali. No, tukaj morda še kratek preskok malo nazaj v času. In sicer in italijanski in nemški okupatorji so seveda v Slovenijo oziroma Jugoslavijo prišli zato, da bi zmagali in tukaj tudi ostali. Ne? Seveda so že potem, ko so vzpostavili promet čez Rod Wagnerjevo konstrukcijo in Borovniški viadukt, so se spet pojavili seveda načrti, kako bi problem viadukta rešili. Ne? Treba dovedati, ta viadukt je bil zdaj samo eno smer. Ne? Če se je pelal 5 km na uro, vse je bilo zastraženo. Tako da, Italijani so se po nekaterih virih nagibali k Klodičevi rešitvi obvozne proge. Ne? Nemci so bili pa mičkem bolj podjetni in so narisali celo nekaj idejne skice, kako ne bi viadukt popravili. Ne? No in sicer tukaj vidimo, da ne bi tisto obstoječi del oziroma tisto manjkajoči del zamenjali za malo drugačno arhitekturo viadukta, seveda bi ostale stebre tudi popravili. No, druga varianta je pa taka, da bi viadukt seveda v celoti podrali in izgradili novega. No, tukaj spodaj pa vidite staro situacijo viadukta in oziroma kako je primerjava, ne, kako je ne bi izgledal, zdaj v primerjavi z tistim, kar je bilo prej. No, ko je 27. decembra 1944 Rod Wagnerjeva konstrukcija seveda padla na tla, je bilo nemogoče misliti, da bi to stvar popravil. Niti ni bilo ljudi, niti ni bilo sredstev, nič. Ne? In zato so se Nemci odločili, da bodo naredili od viadukta na ljubljanski strani obvozno progo proti, stari postaji. Delati so jo začeli januarja 1945, dokončali so jo pa 2. maja, sicer par dni pred koncem druge svetovne vojne. Ta proga je bila narejena silno za silno, ne? Potekala je od viadukta proti Jeli v strmem, klancu navzdol, proti Dražici in se potem začela v zelo ostrem loku prečiti kotlino. Na nekih nosilcih je šlo to čez Borovnico, eden je še zmer ohranjen. No in potem se je tudi nekje na Belem potoku stvar priključila na Zalarjevo cesto, šla mim Peka po domače, mi Rodošek se tam pišejo. Ne? In tukaj vidimo, kako so celo podrli bajko, da so to progo, spravili skozi vas. Potem pa mimo Rodoška, kot sem rekel, se začne povzpenjati spet proti, stari postaji in tam se priključi na, staro,
staro progo. Gradnja te proge je bila seveda zamudna, ni bilo ne vem koliko materijala, v glavnem deluje so motili tudi letalski napadi. Tukaj treba povedati, da so vsi ti letalski napadi od leta 44, se pravi od konca 44 naprej, to niso bile več bombne formacije, ampak so bile to formacije lovce Spitfire. Tako da so pač priletel 4-6 Spitfire, od te vsake nosa, mislim, da dve bombi. Mislim, da dve bombi nosa Spitfire, ali ja? Ja, mislim. Kjere? No, nekako. Ne. Potem so to seveda odvrgali na traso. No, 5. maja 1945, pol 8. zjutraj, to je podatek iz šolske kronike, so Nemci razstrelili Rotwarderjevo konstrukcijo, tako da je padla v celoti. Zaminirali so tudi, hteli so zaminirati tudi Jelenski viadukt, ne, vendar so imeli malo premalo streliva, pa zadevo so tudi sabotirali železničari, podarili so pa tudi viadukt Pakov. Ne, tako da so pustili za sabo kar nekaj škode. No in pa okrog tretje ure popovdne so pa zapustili Borovnico skupaj z domobranci in ostalimi simpatizeri, tako da je Borovnica naslednji dan osvoboditelje pričakala praktično prazna. V Borovnico so ukorakali enote 29. hercegovske udarne divizije. Bilo je še sicer nekaj spopadov z domobranci v okolici, nekaj enote domobrancev ne bi se vrnile in se še spopadle z partizani. No, za nas, ki pa se ukvarjamo bolj z Borovnico, je pa seveda, Borovnica je po vojni praktično popolnoma podrta. Rotwarnerjeva konstrukcija leži na tleh, uničene so Majeronova žaga, Kobijeva žaga, se pravi ti industrijski objekti so podrti, okoliške vasi so delno požgane, izropane, tudi podrte, tako da je bila Borovnica v tistem času seveda izredno opustošena. Ljudje so seveda komaj čakali, da se vojna neha, da se lahko spremenijo stvari na bolje. No, kot smo rekli, je bila le sama obvozna proga po Klodičevih načrtih, ki so jih seveda takoj po vojni spet privlekli na dan in seveda takoj začeli razmišljati, kako bi to progo naredili. Ne. Spet so bile vse štiri variante v presoji, ne, vendar so zelo hitro se odločili za obvozno progo. Ne. Tole plavo je stara proga čez viadukt. Ne. Tukaj vidite, tole je viadukt in tole je črtkano je nemška obvozna proga. Ne. Tole tukaj je pa nova proga, ki je bila načrtovana od Preserja proti Borovnici. In sicer gre, proga se spusti praktično na obronke Barja, skozi nekaj vsekov in čez nekaj nasipov pride v Borovnico, nadaljuje proti Dražici, tukaj le prečka nemško obvozno progo in naredi še večji ovinek in se praktično z nemško obvozno progo priključi skupaj na stari postaji. Cela dolžina je 11 km in je za 3 km daljša od prvotne trase Južne železnice in grad nam ne bi stala takratnih 240 milijonov dinarjev, kar je pa po tečaju Narodne banke bilo takrat skoraj da 5 milijonov dolarjev. Spravo tudi ta gradnja ni bila poceni. No, seveda je bilo treba pred začetkom vsake gradnje seveda progo nekako zakoličati, treba je bilo vedeti, kje bo trasa potekala. Ne. No in tukaj seveda je bila ta tako imenovana že denacionalizacija, ko so precej lastnikov parcel, pri katerih je potekala nova trasa, so seveda razlastili. Sam ogled
po terenu je potekal med 17. julijem in 5. julijem 46. Ne, pa so ogromno nekih obhodov, lokalne komisije so se potem z lastniki pogovarjali, kaj bi zamenjali, kako bi zamenjali. Zdaj, z nekaterimi se je dal doseči poravnavo oziroma zamenjavo, drugim so pač to razjasnili. Obstaja zapisnik, jaz ga imam doma v neki toliko debu, približno 180 strani, kjer so napisane vse številke parcel in pa lastniki, kaj so zamenjali, kako so zamenjali in tako naprej. No, podrli so med drugim tudi 23 hiš, nekatere so tudi potem na novo naredili, no in tukaj vidimo, kako se je stvar začela, se pravi podrta Rotwagnerjeva konstrukcija in pa tukaj Borovnica že brez konstrukcije. Tukaj vidimo nemško obvozno plovo in pa tukaj se že nekatere hiše tudi že popravljajo. Zdaj, morda koga zanima, kaj se je zgodilo z Rotwagnerjevo konstrukcijo, takoj po vojni je bila razmontirana oziroma spravili so jo na razen rašrafal in kar je bilo dobrega, so odpeljali na Preslavski most in če greste danes peš pod Preslavskim mostom, boste še vedno videli ostanke te Rotwagnerjeve konstrukcije, na katerih je most čez Ljubljanico danes postavljen. No, precejšnjo uvjero seveda so predstavljali ostanke viadukta. Vedel se je, da bo treba viadukt vsaj na zahodni strani, na vzhodni strani podred. Mimo grede Klodičev načrt, mislim, da ni predvideval rušenja viadukta, ampak ne bi šla proga skozi oboke. Ker je bila po mes vojna in se je viadukt seveda zbombardiral, razrušil, razminiral, so se odločili, da vsta del proti Ljubljani podrejal. No in to miniranje je potekalo leta 1946, to prvo je potekalo junija in sicer tukaj, vidite, so že narejene odprtine za razstrelivo in zaminirali so prve stebre do dvojnega stebra so zaminirali. Ko je vse skrb to padlo dol, je bilo treba takoj pristopiti k čiščenju teh ostankov, zaradi tega, ker ostanki so padli tudi v Borovnico in jo zajezen. Da bi se izravnili poplavami, bilo treba se da to takoj odvakati. No, pa da ne poslušate skozi mene, ker sem že verjetno zelo dolgočasen, sem pripravil dva filma. Prvi je njeni film Ruševine Borovniškega viadukta. Je sicer malo narobe zmontiran, pa malo čudno se bi zaradi prijatelja. To je njeni film. Posnet je pa tam nekje 46 ga in zminiran. Tukaj vidite to prvo miniranje, kako je to pač potekalo. Se pravi, najprej en stebr, potem drug stebr, pa tretji stebr. Pravi, stebr po stebr je padel. No, tole ni Borovniški viadukt, prav, malo čudenje zmontiran, pa ni. No, to je, tukaj vidite, koliko se je pojavil enega dima, ne. Se lahko predstavljate, kako je to izgledalo takrat, ki so razrušili še obstoječ originalen viadukt. Koliko je dima, v bistvu so pa tam lepahli 300 glede, pa je že toliko dima. Zdaj, če izpade še enkrat to, ki tega verjetno še in še večje. Ja. Če ne bi bil vojne, bi bil cel. Sam verjetno se že toliko pomeril, kako bo že izrekel na to. Nemška obvozna je, vidite. Še pa že malo več kot film. Ta film bo zdaj pa ob
pregnant od zvoka, je pa to propagandni film o gradnji proge Preševi Gorenica. Glavne ovire na težke močvirnatem terenu je delovni kolektiv na progi Preševa Gorenica z uspehom premagal. Porušeni borovniški viadukt je predstavljal takoj po vojni veliko oviro za promet. Nova trasa za železniško progo teče v ovinku od borovniške postaje proti viaduktu, kjer je največje in najbolj živo delovno mesto, nato pa steče naravnost do Preserja. Udarnikov na progi je miner Gros Ivan iz Kranja. Delovni kolektiv je dosegal v letu 1946 svoj najboljši delovni rezultat v mesecu septembru. Za odkop in odvoz enega kubičnega metra kamna je skupina šestih ljudi porabila 4 ure in 20 minut. Zaradi požrtvovalnosti in vztrajnosti je bil ta kolektiv prvi med gradbenimi kolektivi v Republiki Sloveniji. So uporabili tele nemške obvoznice. Zakaj se je gor naprej delali, je rekel, čezohodnico v bistvu skor, kot ta je šla čez Brahco, ne? Ja, ta je šla čez Brahco, ta proga je bila prvič, je bil vink, je bil izredno prevelk. Zaradi tega? Plus tega je bila... Železničar je prav, jaz sem prav poprašal železničar, da še zdaj imam, da je problem, da morajo biti izkušeni svoje vodje, ja. Da jo speljajo, ki bor šest ja. Proti verdo, ne? Ja. Da zato niso uporabili. Nekaj meni je čudno, zakaj niso tle naredili na dodelali, ne? Strmina je bila prehuda, ne? Še večja strmina, rečemo, da je ta največja možna strmina, ne, železniške proge 11 promil, ne, tam je bilo pa menda celo 33. Ne. In tle so, ki je promet pol po vojni stekel po tej nemški obozni progi, to se je bil doprevo, ne, da so potiskali vlak po strmini proti stari postaji. Ne. Ne. Isto se vrda za dolje, bilo treba pa žlajfati. Ne. Ja. Treba seveda silovito paziti, recimo pri tem, da so bili vagoni približno enako težki. Ne? Ker recimo, če je šel vlak dol po taki strmini, pa je malo preveč podbrezal in je bil vagon prelahek vmes, ga je vendar. Ne? Ja, gledaj, zgodan starejši gospod, ki so svoje vodje, je podaril isto, da je bilo družbo. Kakšen problem je za to, nakladanje in poribanje in brez zanje. Obvezno takrat, ne, pač mora, kar je že več kot 20 let v penziji in je še koren nakladanje. Največja strmina, ki je še dovoljena, to je koprska proga, ne? Ja, tako je. Tako je. No, tukaj videli ste tudi v živo, kako je to minirane zgleda, ne? Seveda, naslednji problem je bilo tako, kot v 19. stoletju pridati iz Preserja v Borovnico po obrokih Bare. Tukaj se sicer niso ukvarjali z točnim močvirjem, ne, ampak kljub temu se je zadevala, so se nasipi pogrezali. Sploh na bregu se ne bi celo zvrnil za 20 metrov v desno in se mogli potem se skrpmano celo progo malo predstaviti. No, tukaj da vidimo pa, kako je potekalo v bistvu gradnja teh nasipov, no, to je sicer fotografija pri železniški postaji Preserje.
Tole, če poznate, to je tisto vink, ki prijete in postaje crne. Tako je ta nasip. Ne. Pa in seveda, ne, vse se je seveda delal več ali manj na roke. Ne. Material se je pa pelil za vozički po improvizorični progi, ne, in se je to nasipa. Ne. Ne, v glavnem tudi to delo je bilo, zelo naporno. Ne. Morda še kratka pojasnila o razmerah na delovišču. Od začetka, se pravi, ko se je začel delati, je takratna oblast dala dela privatnim podjetjem. Ne. Takrat so ta podjetja še nekako obstajala in na 9 odsekih so si ta pač podjetja razdelila delo. Ne. Šlo je pa več ali manj bolj za zaslužek, kot pa za kakšno resno delo na progi. Ne. No in kot se seveda za kapital spodobi, kar dela skozi, je seveda bolj kot ne, po domače povedan, ljupo državo, kot pa kaj nared. Ne. No, zato so se zelo kmalo odločili, da se skupaj prevzame železniška direkcija, ne, in zadeve so se bistveno izboljšale, izboljšala se je higiena, izboljšala se je hrana, pojavilo se je tudi sindikalno gibanje. Sicer vmes so delavcem mal spustili plače, ne, ker od začetka so bili vsi delavci na progi v tako imenovanem prvem plačilnem oziroma plačnem razredu, ki je bil takrat. Ne. No, potem so za reformo in izboljšanjem razmer plače tudi znižali. Ne, in potem, ko so se delavci začeli operati, so pa spet in vlada v ta prvi tako imenovani draginski razred. Ne. No, dela so seveda potekala naprej. Druga stvar, pri delu so sodelovali seveda tudi domačini, so se vsak dan pač pelali oziroma prišli na delovišče. Izredno popularne so bile mladinske delovne brigade, ki so bivale ponavad v Bistri in so potem šle na delovišče proge. No, ampak kljub temu, ne, seveda, dela so potekala naprej, ne, in 18. oktobra 1946 je bil dokončan 80 metrov dolg predor tamle pri Trnju. Ja, ne, čist me nimam. Tamle na Belem potoku, ne. Seveda, ne, je bilo treba delovno zmago proslaviti, seveda, z zastavami, z govori in seveda tudi z nagradami za najboljše delavce. No, družabni večer je potekal v tunelu, ne, seveda, z ustrezno razsvetlitvijo, verjetno tudi s kakšno glasbo in tako naprej. Ne. No, delali so naprej, ne. In 19. junija 1947 je bil v promet dan odsek med staro postajo in pa nemško obvozno progo. To se pravi, to je tlele nekje, lejte, tole je nemška obvozna proga. Zdaj, točno da je tole fotografija posneta, ravno nisem dobil podatka. Vidimo pa tukaj, kako gre nemška obvozna proga s trmo gor proti Jeli. Ne. No, tukaj vidimo pa že neke vagone, zdaj ne vem, ni pa videti, da bi bilo to že nasip prave proge. No, tukaj vidimo pa usek na Dražici, ne, spadna lokomotiva, tako, te fotografije, ki sem jih dobil, na žalost niso bile najboljše, no, jaz sem se malo potrudil, da sem jih nekako obdelil, da se vsaj nekako vidi. Ne. In pa seveda, ko je bil ta odsek izročen prometu, seveda spet je bila zabava, govori in tako naprej. No in od tukaj naprej do nove železniške postaje seveda ni več deleč. Ne, in, ker je stara postaja, prvič je bila podrta, drugič absolutno prekratka. Ne, zato so se odločili, in to je bilo tudi po Klodičevih načrtih, da se železniška postaja prestavi v dolino.
sicer po Klodičevih načrtih ne bi bila pomahnjena malo bolj desno, kot je zdaj. Ne? Seveda, ker je bilo pa, so zdaj podarili Boroniški viadukt in naredili ta vsek, ne, je šla pa proga lahko cela, malo bolj levo proti Hribu. No in tukaj je vidno, kako se je ta železniška postaja zidala, vidite, tukaj so še temelji oziroma klet, ne, do tukaj je pa zdaj vse nasuto. Ne. Ne, tako da so kar dost materijala tja dali. No, zanimivo je, da na tej železniški postaji pač kakšnih kurilniških objektov in pomožnih objektov za oskrbo lokomotiv, razen seveda tega sistema za vodo, za dolivanje vode v padne lokomotive, na kurilniški železniški postaji novi niso pač nikoli zgradili. Tukaj je mogoče zanimiva slika, tudi tam leto 46-47, posnetek Borovnice, tukaj vidite, že nastaja tako imenovana Nova vas, oziroma tukaj zdaj mislim, da je Ramovšela ulica. Gradišnikova, no, pardon, tako je. Tako da crkne, tukaj se že vidi nasip, nove proge, tudi vlak se že pelje, ne, in pa hkrati lahko vidite tudi še traso stare proge zgore. No, otvoritev proge je bila decembra 47, no, tukaj vidimo, si prav, otvoritev se je uradno začela v Preselju, potem so visoki gostje se pripeljali z vlakom v Borovnico, ne, tukaj vidite na tem posnetku. Ne. V začetku je bila proga enotirna, no, dvotirni del so končali šele konec 70-ih let. V 60-ih letih so pa potem progo tudi elektrificirali. Ne, tudi tukaj vidite eno malo starejši posnetek Borovnice z že dvotirno progo. No, seveda, kaj je ostalo od viadukta? Na zahodni strani smo rekli, da nič, ker so ostanke podrali zato, da so tam spravili novo progo. No, na tej strani proti stari postaji je pa ostal še teh zadnjih 5 stebrov viadukta, ne? In seveda nikakor se oblast ni mogla odločiti, kaj s tem sploh storiti. Že leta 46 je bilo govora o zaščiti ostankov viadukta, vendar je železniška uprava rekla, da sredstev za to ni. Ne, da nimajo nič proti, da se to popravi, da se zlihta, ampak denarja za to nimajo. Ne, no, tam koncu leta, mislim, da je 48-49 so se za obnovo oziroma sanacijo tega dela celo našla sredstva v državnem proračunu v Beogradu, vendar ne boste verjeli takrat, enostavno se ni najdel izvajalca, ki bi to naredil. Grad je propadel in ga nikoli več za obnovo tega dela viadukta ni bilo več. Sprva je bilo predlagan, da se ohranijo te stebri 24, 23, 22 in pa 21, tukaj ne se pa zadeva podre. Ne, se pravi, tega, ki je danes še stoji, so hoteli podrti in vse to ne lepo zaščitati in zrihtati. Ne, po nekih načrtih. Ne, po drugih načrtih naj bi seveda ohranili vse in na viadukt namestili podobe junakov revolucije in zmage. Ne, zgor ne bi dal celo neke kipe in podobne stvari, no seveda iz tega vsega ni bilo nič. Dokler ni leta 1948 Ivan Maček izdal ukaz o pospešeni gradnji zadružnih domov, ne, kar je v bistvu pomenilo tudi, da je to ukaz za rušenje Borovniškega viadukta. Ne, in leta 1950 so zaminirali še zadnje stavre ostankov Borovniškega viadukta. Ne, no, ko so
minira ostanke, ne, po neki čudni usodi tale stebr ostal. Vrej, tam pa ni imel nihče več, niti kakšne volje, da bi še kaj miniral, ne, zato so ga pustili. Ostal je še zadnji stebr, se pravi stebr številka 24 oziroma pol stebr, je še kar precej časa stal, vendar je iz njega letelo kamenje in je bilo že toliko navaden, da ga je bilo treba potem tudi podreti. Ne, tako da je ostal sam še tale zadnji stebr, ki ga pač še danes lahko vidimo. Ne. Prejšnja občina Vrhnika je sicer dve leta, ko sem pozabil, imenovala stebr viadukta za tehnični spomenik, vendar to seveda ne pomeni nič drugega kot to, da je imenovan, to še ne pomeni, da se ga bo poplavil. Ne. V zadnjem času je pa občina Borovnica začela malo z urejanjem tematskih poti okrog samega stebra. Tako da vse stvari nekako premikajo tudi naprej. Ne. No, še beseda o tem, kaj je od trase južne železnice poleg stebra še ostalo. Danes lahko vidite ostanke viadukta Pako, to je v smeri Ljubljane proti Goričici, če greste po stari progi naprej in potem tam, ker se cesta neha in je veliko vink, asfalt, in greste samo naravnost mimo neke stanovanjske hiše skozi sadovnjak in pridete do teh ostankov. Žal so ti posnetki stari kar nekaj let, tako da je zdaj verjetno stanje še slabše, kot ga vidite na teh fotografijah. No, naslednji tak večji objekt je seveda viadukt Breg, ki mu mi rečemo Paški most. Ne, seveda je v izredno slabem stanju, ne, tukaj vidite, odpadajo opečni oboki, ne, in najverjetneje se bodo oboki podrli takrat, kadar bo seveda zadost teh opečnih obokov padel dol in takrat se bo seveda tudi obok, ki ne bo več samo nosilen, seveda podrl. Ne. Zdaj, kakšna bo ta usoda tega viadukta, je težko reči, je to edini tak ohranjen viadukt še iz tistih časov, se pravi, ni bil kaj dosti popravljen, ne, tako kot recimo Jelenov viadukt je bil v 50-ih letih temeljito popravljen, tudi stebri in pa ustroj železnice, ne. Ta pa pač ne, in je dolg časa je bil prevozen z avtomobili, kar ga je tudi še dodatno našel. Izredno je bilo popularno, da so se pravi, v našo ulico, se pravi, cesta podgorno čez vozile hruške z betonom, ne, ker drugače cesto podgorno niso mogli prijeti, ker je bil nadvoz prenizek. Ne, in so potem vozili čez pako. No, eden najbolj markantnih ostankov je seveda čelajnica 666. Tukaj vidite, v kakšnem stanju smo jo dobili in kakšno smo odprli leta 2007. Seveda je pa tudi kompletna cela tako imenovana stara proga še vedno kot ostanek južne železnice. Predvsem podporni zid je ohranjen v celotni dolžini, se pravi skoraj da od čuvajnice pa do brega. No, tukaj pri sami čuvajnici, tukaj se sicer ne vidi, je ohranjen še prepust za vodo, in pa na drugi strani je ohranjen tudi odvodni kanal južne železnice. No, malo naprej od čuvajnice 666 je stari italijanski bunker, zdaj ima gor neko leseno streho, no nasprot bunkerja je pa izkopano zaklonišče za delovce, ki so delali nemško obvozno plovo, to je na poti proti Jeli. Tukaj je, kot pravim, tale stari bunker. Zdaj, če boste kaj hodili, če greste tukaj zelo previdno na rob nasipa, ne, boste lahko videli še nekaj ostankov originalnega nasutja viadukta. Ne. Tam se še vidi tak, mogoče par kubikov tega kamenja, ki je bil v podpornem zidu viadukta. No, potem so tukaj ostanki nemške obvozne proge, kar je ostalo. Če greste peš proti Dražici po tej novi
tako imenovani severni obvoznici Borovnice, boste videli, malo od Sotoče, Borovniščice in Trušnice naprej, boste videli takle nasip, pa grmovje raste gor. To je nasip nemške obvozne proge. Sicer to je zdaj že odkopalno, pa tle so ena drva združena in tako naprej. Ne? Se pravi, slike so malo stare, mogu navesti pravejše. No, tole je podporni zid nemške obvozne proge in tega tudi ni več. Ne, to je mičken pred cerkov v Žaro, je bilo dober včasih. Potem so pa to zaradi varnosti odstranili, ker je bilo navarjeno, da se kdo se razvili, ko brzino zaletil, tole pa ni preveč v dobro. Ne. Je pa takle, oziroma dvojni ta nosilc, na drugi strani Borovniščice, tam v špici, ker se približa tudi Prušnica, no tam je pa še ohranjen, je pa takle podporni zid še ohranjen. No in pa še en malo večji ostanek je, se pravi ostanki čistilnih jaškov, kjer so čiste lokomotive, to je pa od stare postaje proti Dolinskemu mostu na levi strani, oziroma tudi naprej se gre potem v Jelensko jamo. Tako da to je še ostalo, tukaj je tudi parkiran, kot sem rekel, domobranski vlak, ne, pač je v takem stanju, kot je. Ne, in najlepše hvala za vašo pozornost, pa če ima še kdo kakšno vprašanje, sem pa na voljo. Prosim. Kaj je bilo v zraku, toliko čistilni jaz, kaj je bilo na luknjo zraku? Tukaj le, čak, bila šta nazaj. A tukaj le? Ja, ta luknja. A ta luknja? Ja. Ja, tukaj noter je bilo verjeten, volom, če lahko potvaraš. Ja, bil za napajanje lokomotiv. Samo to je zdaj samo še v bistvu štirna. No. Štirna, ja. Štirna, ne. To je voda, znam. Tle je bil pa tjer, ne. Kole je bil pa tjer, ne. In če dobro pogledate, če boste šli tam mimo, ne, boste videli, da je tle na koncem tak izredno ogromno kamen, ne. Se pravi, če bi slučajno vlak prebal, tja noter, da ne bi padlo, ker je v tisto sotesko je leska jame, ne. Tako ne padlo. Čekaj še. Moja? Pripomba ljubiteljskega gradbinca, tistih pet stebrov, ja. Še danes bi stali, pa ne bi bili nevarni. Ker če upoštevamo, da je ta stebr preživel, dvojna miniranja in vibracija, ki so zraven nastale, pa po 70 letih še zmeraj dosti solidno stoji, se pravi teh pet sigurno še stali. Pa škoda, da ne. Tako bi bilo markatna zadeva. Sigurno, ja. Beva reč, da bi bilo vrjeta, ja, bi bilo vrjeta. Ometati bi bilo treba opeko, ker leti dol, ne. Tiste problemi. To bi stalo, ne. Glede opeka je kriza, da tista je najbolj občutljiva na čas, ne. Zdaj se pravi, leta 48 je Maček izdal ukaz, da se to pač nekako podvene in potem leta 50 so podrli in vrsta materijala je šel za... Podrli so zaradi gradbenega materijala, za retopeke, da so, mislim, da so z tega cegla z trgovino kri naredili. Oziroma zdajšnji nakapaj. Ja, pa nova se večinoma iz tega materijala, kukar govorice, ne? Pa pač so mičkan vajši, ne?